Pa, s Prokom je ekipa ki je nepredvidljiva, ima hitre Američane u svojih vrstah, Alonzo Gija ki je odličan skakalac, dobar atlet, obje enki sta Američana ki sta hitra, prodorna, dobra pick and roll igralca. In imajo kar nekaj robustnih centrov pod košem u Lapeti, u Hricanjuku, ki sta zelo, zelo agresivna. In da ne govorimo o talentu Mati Junasu, ki je prišel iz Benetona in ki je zares NBA talent. Čaka nas težka tekma. Želimo odigrati 40 minut na visoki ravni, igrati timsko, borbeno, želimo odigrati obrambo na višjem nivoju in jasno želimo, da nas šesti igralec, bravo, naši zvesti navijači, pridejo spodbujati in da nam pomagajo, da lahko premagamo Prokop. Kakšne posebne taktične priprave za poljskega prvaka? Pa jasno, da smo se pripravljali taktično na vsakega nasprotnika, se pravi, skušamo bomo odigrati u napadu da izboljšamo našu igru iz prejšnjih tekam. Skušali bomo napast njihove slabosti in jasno po drugi strani u obrambi izboljšati osnove. Osnove obrambe, se pravi, to je obramba 1-1 in obramba pick and roll. Kakšno stanje u ekipi? Su vsi zdravi? Pa niso. Marko te dubo danas udarc močan u rame, tako da ne vemo za ali bo jutra na stopu. Ostali su zdravi. Bertans je zdrav, niše 100%, ampak je bo pomagao ekipi. Potem, če smo prav razumeli, je Markota zapustil trening ta večerni? Markota je zapustil trening 10 minut preden ste vi prišli in je šel na terapijo. Ni mogel nadaljevati treninga in ne vemo še, kakšna je poškodba, ampak ni mogel nadaljevati treninga.